Še nadgraditi želijo uspešno gospodarstvo, razvijati gospodarsko in drugo infrastrukturo, veliko vlagati v vzgojo in izobraževanje, šport in kulturo. V ospredju v novem mandatu bodo tudi starejši ter varnost in zaščita. Dva največja projekta sta gradnja novega mostu čez reko Krko in pa gradnja nove športne dvorane, ki ne bi se začelo v drugem letu, vse imamo že pripravljeno. Ta dva projekta bosta v teku dobre dve leti. Seveda zelo aktualna je tudi šentjernejska obvoznica, protipoplavna zaščita naselja ob obeh vodotokih. Pa tudi dopolnitve in spremembe OPN-a. Hiter tempo naložb bodo skušali loviti tudi o pomoči evropskih sredstev. Lista za celostni razvoj se sicer na volitve podaja drugič. Približno tretjino je novih članov, mlajših, želimo tudi zelo popolniti strukturo po terenu, torej da smo odsev Šentjerneja, torej jedra Šentjerneja, vseh naselij, vseh različnih poklicev in vseh različnih pogledov na razvoj Šentjerneja. Simončič si po 2,5-letnih izkušnjah z županovanjem zdaj želi polni mandat, v katerem jim poudarja, dela z izkušeno občinsko upravo in v sodelovanju z občinskim svetom ne bo zmanjkalo.